Travma se razreši, ko si ti hvaležen za ta dogodek. In takrat več ni travma. To je samo še dogodek, pa spomin. Ta preklop, ne, da ti vidiš smisel v tem, kar se ti je zgodil, to so lahko zelo najbolj ekstremne stvari. Razumem. Da človek sposoben to videti smisel v tem. Da je on zdaj takšen, kakršen je, tudi zaradi tega in se ima rad takšnega, kakršen je. Ne? In to je zelo težek proces, ker je lahko za nekoga, ki je v tem, to nepredstavljivo, da bi tako videl ta dogodek.